Zgodbe o Šembili, Pastirčku, Kraških jamah in Škratih, velikanih Ajdih, Lintverju, zakleti kraljični, skrivnostnem zakladu, zapeljivih štrigah, krvavem stegnu. In hkrati mesta teh zgodb so pomemben del naravne in kulturne dediščine. Zbrane, ohranjene in prikazane so v čezmejni turistični destinaciji Mitski park. Ideja za vzpostavitev takšne destinacije je nastala v okviru raziskovalnega dela dr. Katje Hrobat-Virgloge z Fakultete za humanistične študije Univerze v Kopru, pri čemer je veliko črpala iz zbranega pripovednega izročila v knjigi Rodiške pravce in zgodbe Jasne Majde Pršolja. Bogato pripovedno izročilo tega prostora, vezano na določene točke v krajini, je združeno v dveh tematskih sprehajalno-kolesarskih poteh. V spodnjem Kraškem ali Babinem krogu in zgornjem Brkinskem ali Lintverjevem krogu. Inkubator Sežana s svojim izobraževalno-razvojnim središčem je bil kot projektni partner zadolžen za oblikovanje in izdelavo kamnitih elementov poti v Rodiku. Kamniti označevalci poti, pragovi in kiparske interpretacije mitskega izročila bodo obiskovalce popeljali po 12 lokacijah v okolici vasi. Pri izvedbi skupno 41 kamnitih elementov je sodelovalo 20 posameznikov, študentov in diplomantov oblikovanja kamna Višje strokovne šole Sežana, njihovih predavateljev in drugih strokovnjakov pod vodstvom Špele Šedivi, oblikovalke na projektu. Rodik je s tem čezmejnim projektom povezan v enotno turistično destinacijo s krajem Trebišča nad Moščeniško Drago na Hrvaškem, kjer je nastal podoben park na podlagi slovanskega mitskega izročila. Projekt sicer zajema še druge aktivnosti. Vzpostavitev infocentrov, stalno razstavo na obeh destinacijah, mobilno aplikacijo za podajanje izročila, inovativne igre, monografijo o mitski krajini, izobraževanje vodnikov. Skupaj v turističnem produktu ohranjamo, varujemo in promoviramo dediščino mitske krajine.